glede na sliko, ki smo jo videli, vihrata, Cene Prevc pa bo sedaj, verjamemo, poskrbel, da se bosta še nekoliko bolj razuneli v rokah. Odlično Cene z mize in odlično, bravo Cene. Cene Prevc ni dobil priložnosti na poletih na Kulmu, bil je kar precej razočaran, potem pa v Rišnovo 21. in na drugi tekmi celo 15. s čimer je izenačil svoj drugi najboljši rezultat karijere. Tokrat pa 124 metrov Cene Prevc. Samo meter krajši je od Huberja, ocene zelo lepe, od 18 do 4x18,5 in Cene Prevc je prvi, ki se je nekoliko približal ali pa skoraj povsem približal Huberju, kaj ti za